kako se vam lahko zgodi vdor v pošto, oziroma kako ne nasesti e-mailu vašega poslovnega partnerja iz tujine, v katerem so nepridipravi spremenili bančni račun za nakazilo denarja in vas tako prelisičili, da ste v trenutku ostali brez 24.826 evrov. Pripravljeni, da se nalezete malo zdrave kibernetske pameti? Pejmo. Najpogostejše žrtve goljufije, ki jo poimenujemo tudi vdor v poslovno komunikacijo, so podjetja, ki poslujejo s tujino v velikih zneskih. Čeprav je goljufija razmeroma enostavna, jo je izredno težko zaznati. Zato so z njo nepridipravi pogosto zelo uspešni, finančne posledice pa so za podjetje lahko katastrofalne. Nepridipravi prevaro izvedejo tako, da nekomu od zaposlenih v podjetju ukradejo geslo za službeno elektronsko pošto. Nato se prijavijo v njegov račun in v nastavitvah vzpostavijo posredovanje kopij vseh prejetih sporočil na svoj elektronski naslov. Tako nekaj časa spremljajo vso korespondenco in na ta način pridobijo informacije o poslovnih partnerjih in načinu komunikacije. V ključnem trenutku, običajno pred kakšnim večjim nakazilom, aktivno posežejo komunikacijo in vso elektronsko pošto preusmerijo k sebi. Vašemu poslovnemu partnerju pa pošljajo račun s spremenjenim podatkom o vašem transakcijskem računu. Ker to sporočilo ne vsebuje nobenih sumljivih znakov, ki bi prejemniku nakazoval možnost goljufije, je to vrsta napad praviloma uspešen. Da je šlo v poslovanju med dvema podjetjema nekaj po zlu, se običajno zazna šele takrat, ko vas poslovni partner pozove k dostavi plačanega blaga ali pa ga vi vnovič pozovete k plačilu. Ker je vaš denar pristal v rokah tako imenovane denarne mule, ki takoj ob nakazilu celoten znesek dvigne z računa in posreduje dalje, je sled za njim pogosto povsem izgubljena. Da bi se pred vdorom v e-pošto zavarovali, lahko največ storite kar sami. Ja, prav slište, sami. Če poslujete s tujino, bodite še posebej pozorni na morebitna nenadna odstopanja od utečenih praks. Vsako spremembo občutljivih podatkov, sploh tistih za nakazilo denarja, preverite na različne načine, tudi prek telefona, faksa, Skypa in podobnega. Eden najpogostejših načinov, kako se nepridipravi dokopljajo do vašega gesla za elektronsko pošto, so tako imenovana phishing sporočila, ko svoje geslo in uporabniško ime napadalcem posredujemo kar sami. Taka sporočila bolj ali manj uspešno že v osnovi filtrirajo vaši odjemalci za elektronsko pošto, a se od časa do časa kateri izmed njih lahko izmuzne. Ste že kdaj prejeli elektronsko sporočilo, da ste presegli kvoto prostora na vašem elektronskem predalu in da morate poslati podatke, če želite še uporabljati elektronsko pošto? No, prav to je tipičen primer tovrstnih sporočil. Seveda pa to ni edini način, da se ujamete v past. Geslo vam namreč lahko ukradajo tudi tako, da vaš računalnik okužijo z virusom. Ti znajo prestrezati vsa gesla, ki jih vpisujete preko tipkovnice, ukradajo pa vam tudi gesla, ki jih imate shranjena v brskalniku. Na tak virus najpogosteje naletite tako, da kliknete na povezave ali odpirate priponke v neobičajnih sporočilih, ki jih niste pričakovali. Kot prvo linijo obrambe pred goljufi pa ne pozabite tudi na dobra gesla. Ta naj bodo čim daljša in težko uganljiva, hkrati pa naj ne bodo reciklirana. Za vsako storitev uporabljajte drugačno geslo. Če pa se vam kljub vsemu dogodi spodrsljaj in vas v svoje kremplje ujame spletni goljuf, se nemudoma obrnite na svojo banko, na policijo in prijavite prevaro na varni na internetu.si.